Majhna kolesa, nestabilna vožnja, čudna oblačila. To so električni skiroji in njihovi lastniki in ali se sploh zavedajo nevarnosti majhnih koles. Jaz furam e-skiro, zato ker majhna kolesa so eko. Ker v majhnih kolesih je manj zraka. In tako ga več ostane za nas, ljudi, rastline, živali. Zrak je life. Spustite ga iz koles. Kaj? Ja, majhna kolesa. To so super, stabilna. Din mogoče, če imamo makedama, mejhan, kamenčkov, rubnik, travca, drugače pa super stabilno. Se padeš, se zgodi, ne? Ampak ne več kot 5-6krat na dan. Folk pretirava, to je var. Zelo zanimivo. Kaj pa si o tem misli strokovnjak za skiroje dr. Pero Skirca? Jože, če dovoliš, bi kar demonstriral. Seveda, izvolite. Pri kolesih dveh si hiter loh na tleh. To ni bla bla bla, to je fizika. Tako, previdno počas. Na šodru spust gas.